No, zdaj bom pa predstavil moje današnje sogovornike. Na moji levi je Andraž Gavec, lastnik spletne in zdaj tudi fizične trgovine Moja čokolada. Potem Nejc Slovnik, ki je soustanovitelj digitalno vodene marketinške agencije pointout.si. In na koncu je še Boštjan Pišler, ki pa je vodja razvojne, oziroma spletne strani studio 404.si, ki se ukvarja z razvojem spletnih strani in aplikacij. Današnja tema, ne, če smo se prejšnjič pogovarjali o networkingu, se bomo danes pogovarjali prav o social networking, se pravi o socialnih družbenih omrežjih. No in jaz bi vsem tukaj, a ne, priporočil, da vsaj pogooglate ali pa pogledate na YouTubu enega zelo zanimivega človeka, in sicer je njegovo ime Gary Vaynerchuk, ki ima zelo zanimiva razmišljanja o socialnih omrežjih. In on pravi, da so vse naše interakcije, ne, tako zasebne kot poslovne na socialnih omrežjih, leverages, ne, se pravi vzvodi. Moje prvo vprašanje za vse tukaj danes je, kakšni vzvodi oziroma kakšne vzvode pa za vas predstavljajo socialna omrežja in kje bi vi danes bil, če socialnih omrežij ne bi bilo? Bi se to spustil v velik, s katerimi se ukvarjate in kaj vam predstavljajo socialna omrežja? Lep pozdrav, dobro jutro še z moje strani. Ja, kar se nas tiče naše spletne čokoladne trgovine, Facebook predstavlja v bistvu ponavadi to prvo točko spoznavanja oziroma interakcije v bistvu s samimi uporabniki oziroma potencialnimi kupci. Pač dejstvo je, da če dalje več ljudi je na socialnih omrežjih kot takih, vsak preživi več kot eno uro poprečno na dan. In ta Facebook je v bistvu za nas nekako ključnega pomena. No? Eden izmed vitalnih v bistvu organov, s katerim se posvečamo pri samem poslovnem modelu, je pa v bistvu res ta kanal, ki omogoča samo komunikacijo s strankami. Ok, jaz, ki sem pa bolj iz agencijskega vidika, bom pa malo na to drugače odgovoril. Če govorimo o vzvodih, tako ka prav ta strokovnjaka Gary, ki si ga navedel. Zdaj, če samo pogledamo par primerov, kako te vzvodi potekajo prek socialnih omrežij. Vsi se verjetno zelo dobro spomnite tiste pivske igrce, ki je bila, pa podari malico. Koliko hiter se je to preko nekega vzvoda, nekih uporabnikov, preko družabnih omrežij razširo. In tukaj govorimo o takih vzvodih. A ne? V 14. dneh je cela Slovenija vedela za to aktivnost. In za pivsko igrico, in za podari malico. Potem mogoče naslednja zadeva, tudi če se malo nazaj ozremo proti, kaj se dogaja v Libiji. V bistvu vse aktivnosti, ko so se zborovali in angažirali, vse potekalo preko socialnih omrežij. To se ne bi zgodil 10 let nazaj, ko teh družabnih omrežij še ni bilo, ampak za samo gibanje, so se pa te upore zgodili, so bila pa ključna socialna omrežja in pogovarjanje preko Facebooka. Če grem pa se še malo premaknem na same blagovne znamke, pa tudi, če pogledamo, ne, 10 let nazaj ni bilo nekih družabnih omrežij. Danes pa ti neko svojo osebino skomuniciraš veliko hitreje, to, ko je Andraž lepo rekel, ne, predstavlja tisto prvo točko spoznavanja z nekim produktom, neko storitvijo. In danes se ta informacija, ko ti nekaj lansiraš na trg, veliko hitreje lahko razširi. Pri samih blagovnih znamkah je pa, na primer, pomembna zelo aktivacija, pa se bom tukaj ustavil, pa bomo sigurno do nje tu še prišli v nadaljevanju. Pozdravljam se skupaj. Jaz bi posebej izpostavil, da pri naših produktih, še posebej na trenutno socialno družbeno mrežo pomagajo pri lansiranju kakšnih novih produktov, pa kakšnih novih kampanj na Kickstarteru in tako dalje. Ker se mi zdi, da nekako te čist klasični pristopi so se tudi že nekako prelevili in največji uspeh imamo trenutno tako, da so testiramo kakšne nove produkte, testiramo odziv publike in tako, to bi ekstra izpostavljeno.
Zdaj, vsi ste večinoma prisotni na slovenskem trgu, ne? Delate s slovenskimi kupci, naročniki, strankami. V tem odnosu se vam zdi, da je zdaj, so zdaj socialna omrežja v Sloveniji dosegla neko stopnjo, kaj ima mogoče na globalnem trgu. In kako smo Slovenci tukaj, smo, ne, recimo, inovativni, a razumemo socialno mrežo, razumemo, kakšno dodano vrednost nam to recimo prinaša, recimo, ne, kaj do vas, kaj prihajajo naročniki, ima recimo realna pričakovanja, kakšna so to pričakovanja in kaj lahko v bistvu vi sploh ponudite kot neka agencija, ki recimo je digitalno usmerjena. Jaz bom glede tega vprašanja zelo na kritičen način odgovoril. Če rečem, če enostavno govorim, je ne, da ne vejo. Enostavno zaradi tega, ker vsi mislijo, zaradi tega, ker Facebook je nekaj, kar tudi sami uporabljamo, da pač vse vejo v tem socialnem omrežju. V bistvu je pa realnost zelo daleč od tega. Če se ti hočeš lotiti aktivnosti na Facebooku, tako ko se zagre, moraš imeti zelo široko znanje ali pa sodelovati s strokovnjakom. In pač do nas podjetja enostavno pride tako, da sta dve metriki pomembni, ali pa predvsem ena. No? In sicer, koliko mi lahko povečate število pena. Sorry, ampak danes to, to ni metrika, kateri bi želel slediti na Facebooku. Enostavno. Ker v zadnjem letu in pol je tudi Facebook toliko zmanjšal doseg tvojih objav, da moraš ti veliko več vlagati tudi v same plačljive vsebine. In moraš imeti neko dodelano strategijo, kako po eni strani organsko čim bolj, več uporabnikov doseči in preko plačljivih objav. In če se ti osredotočiti samo na število lajkov, a ne, pa ima tvoja stran 10.000 lajkov, pa potem v povprečju, ko ti eno objavo narediš, vidi to samo 1000 ljudi, se pravi 90% teh ljudi je zate izgubljeni. Tudi Facebook, a ne, tako kot Google, ima nek svoj algoritem nastavlja. In če ti uporabnike po nekem času, ko niso aktivni, tudi če imaš ti 10.000 fanov, je lahko 5.000 fanov od tega zate mrtvih na dolgi rok. Zaradi tega, ker po tem algoritmu, ko ti nisi aktiven, ko ne sodeluješ, ko se ne aktivira z brendom, enostavno Facebook tudi pozabi na tem. Tako da večina uporabnih podjetij, ki pride do nas, se takih zadev ne zaveda. Tako da jih moramo mi tekom procesa tudi izobražvati. Velikrat nas tudi po stran gledajo, sploh ne vemo, kaj govorimo, ne? Ampak je zelo po eni strani zahtevno, ne? Po drugi strani jih moraš pa tudi, težko jih prepričaš, ravno zaradi tega, ker so zelo samozavestni, ok, se to mi znamo, pa v bistvu nitko. Ne? In ti človeka zelo težko kdaj tudi pač prepričaš. In da celotno zadevo pač premaknemo v bolj v pozitivno smer, je potreben čas, pa mogoče tudi po drugi strani, da imamo še vedno neke agencije na splošno, ki pa ravno nasprotno luč mečejo in ki prodajajo, v bistvu plačite mi tok, pa vam povečam število lajkov za 1000, 2000, 3000. Tako da ta prostor se bi mogel po moje malo prečistiti, bolj bi se mogel delati na sami strokovnosti, tako da upam, da se bo še bolj v pozitivno smer v prihodnosti premaknem, tako da upam, da je tudi tale dogodek taka mogoče dobra točka za naprej. Če dodam še komentar mogoče svoje strani, ne sem že dotaknil tega, v bistvu, da ta Facebook še dalje bolj zmanjšuje ta svoj organski doseg. Mogoče malo kakšen primer iz prakse, da boste, če koga bolj zanima, kako na Facebooku dejansko komunicirati oziroma ta aktivnost povečati. Mi smo pač ugotovili, da Facebook je zdaj postal če dalje bolj nek money maker oziroma vse bolj se nagiba temu, kako dejansko zaslužiti, kako iz tebe stisniti čim več, torej čim več evrov. In kaj smo ugotovili pri nas je to, da včasih recimo je bilo tako, da si ti lahko imel, ne vem, 10.000, 20.000 fanov in Facebook je na vsako objavo, vsako prikazan neko novico, neko novost, je prikazal to recimo 20% populacije.
Kaj se zdaj dogaja, je to, da Facebook v bistvu na začetku, ko ti sprožiš neko objavo, neko zanimivo novico, zanimivo je pač subjektivno, ampak neko novo zadevo, jo Facebook najprej prikaže zgolj nekemu manjšemu številu ljudi. Torej zgolj recimo od primer, če imamo Facebook stran z 15 tisoč oboževalci, nam bo Facebook najprej serviral to objavo 200 ljudem. In potem bo na podlagi tega manjšega števila ljudem, bo pogledal, kakšna je bila v bistvu interakcija v odnosu s to objavo. Torej, kakšen je bil engagement na tej mali, na tej mali v bistvu populaciji. In v primeru, da bo vsaj eden like, ali pa recimo dva, torej da je neka interakcija se pojavila, bo potem prikazoval, če dalje večjemu številu fanov. Tako da, v bistvu rezultat tega je, da včasih je bilo tako, da nekih vsebin na Facebooku preprosto ni bilo. In je Facebook želel v bistvu se približati developerjem, da so razvijali če dalje več aplikacij, če dalje več vsebin, ker praktično na Facebooku vsebin ni bilo. Ni bilo zanimivega kontenta za uporabnike. Ko pa smo dejansko dan danes že skoraj vsi na Facebooku in vsak ima skoraj svojo Facebook stran, je v bistvu ta vsebina še toliko bolj pomembna. In današnji algoritem Facebooka je predvsem to filtriranje same vsebine. Torej, kako doseči, kako dobro vsebino pokazati vsem in kako slabo vsebino dejansko skriti pred vsakim. In mogoče je to tudi ena izmed stvari, kar se Facebooka tiče, pa nekih blagovnih znamk, ki se odločajo ali pa ne odločajo na Facebooku. Ker na spletu se v bistvu težko skriješ. Težko skriješ neko slabost, nekaj, kar nimaš in veliko firm pač tega ne dojame. Pač na spletu težko, ne vem, prodajaš buče, enostavno pač ne moreš. In mislim, da gre v čedalje bolj po smeri pač teh dobrih zgodb. No se, to je vse že dobra izkušnica za naslednje vprašanje. Kaj se je začel ta e-commerce, ne, sploh takrat v 90-ih letih, je bil recimo open rate za mail, ne, se pravi tisti, ki so prvi začeli z mailing listom, je bil tam okrog 55-60%, ne, tudi danes vemo, da je zelo, zelo majhen procent, že sploh se lahko šteje v promilih. In glede na to, ne, da so zdaj ta omrežja zelo tako skomercializirana, ne, težijo k temu, da, kot se rekel, da izpostavljajo res samo najboljši, in vedno več uporabnikov, ne, zdaj tudi razume, ne, kako se obnašati na teh omrežjih. A to pa pomeni, da je vedno težje zdaj recimo uspeti ali pa začeti neko tako zgodbo na Facebooku, ali pa poveš, kako ste se pa vi recimo čist na začetku, ne, ko si imel ti recimo nič svojih fanov, ne, za mojo čokolado, pa kako si šel preko tega procesa, da si zdaj zbil do nek community oziroma da ti da imaš zbitar neke sledilce, ki jih lahko pretvoriš v kupce in koliko bi se zdaj sploh težko enega tega človeka, ki ti stvar lajka, pretvoriti v to konverzijo, da na ta kupce. Ja, v bistvu vse, koliko sem prej rekel, ne, če dalje težje je, zato ker včasih na Facebooku ni bilo vsebi. Karkoli si v bistvu ti objavil, je Facebook pokazal nekemu številu ljudi. In ta nam se kontrasmira, torej v bistvu imaš ogromno vsebin, ki jih Facebook enostavno ti ne more servirati. Ti, ne vem, vsakič, ko stisneš F5, vsakič, ko je refresh, imaš 10 novih vsebin. In predvsem, kar se zdaj dela danes je to, da se dela na dobrih zgodbah. Torej, več časa v bistvu preživimo pred temu, kaj dejansko sploh lansirati na Facebook, kaj sploh objaviti na Facebooku, pa ne samo na Facebooku, ampak tako, nasplošno v bistvu tudi na spletu, Facebook je mogoče samo en delček vsega, ampak v bistvu, katere bodo te dobre zgodbe, katera bo ta kost v bistvu, ki jo vržeš uporabnikom, da jo bodo uporabniki potem sami pograbili in razgrabili naprej. Enostavno pač ni več te enosmerne komunikacije strani podjetja uporabniki, da bi lahko konstantno forsiral neko svojo zgodbo, ampak enostavno ti daš nekaj na ven in potem pustiš uporabnikom samim, da to pograbijo ali ne. In takrat se začnejo zadeve odvijati viralno. To je v bistvu ta dodana vrednost Facebooka, da ko imaš ti dober content, da ga potem pograbijo tudi ostali. In to se recimo zgodilo v primeru Podari malico, nekaj dni nazaj. Torej, ko je dobra zgodba, z dobro vsebino,
s katero se lahko ljudje poistovetijo sami, jo potem delijo naprej, šerajo in potem se zgodi ta prava viralnost in prava dodana vrednost na Facebooku, ki se v bistvu vsi želimo. Boštjan, ti zdaj sodeluješ, ne, oziroma si tudi vpleten v dve, oziroma si pomagal dvema kampanjama na Kickstarterju, ne? Se pravi, da ta board game tracker, ne, pa kako so tiste... Zulu zdaj. Ja, Zulu nogavice. Zgodba, ne? Prav, kako narediti dobro zgodbo, pa jo razširiti na, na socialna omrežja? Kaj se zdi, da je tukaj, tist faktor, ki poskrbi, da se boš, ne vem, razlikoval vse te konkurence, recimo, kaj bi ti svetoval nekomu, ki se tega recimo zadeva prvič? Ja, prvo bi se vrnil nazaj na tiste procente, ki si jih omenil, ne, pač 50%, 55% včasih, ne, pa tudi recimo, da je bilo tukaj mogoče na Facebooku na začetku, ne, ko bi se rekel, da je bilo dosti več enih, mislim, koliko ljudi je to videl, koliko ljudi je pogledal, prebrali in tako dalje, ne, in se mi zdi, takrat se je dal masovno nekako dobiti na celotnem spektru ljudi, ene publike, ne, zdaj pa to ratar drago, ne, mail, open rate je padlo na 10%, če imaš, če si dober, isto pa v Facebooku, Facebook me dalo zdaj še znižal to, tako da ena zelo pomembna stvar je targetiranje, ne, in to se tudi povezuje tukaj posebej s Kickstarterjem, ne. Zdaj, mogoče Kickstarter zahteva kar veliko maso ljudi, zaradi tega, ker mogoče to plačajo in so je stvar procentov spet, ne? Ampak sigurno targetirajo, to res ekstra izpostavo. Eno ceneje, ker nočemo milijon ljudi, ki niso relevantni, ampak hočemo jih 10 000, ko bomo potem tako, bomo imeli 50% success rate, ne? Tako da bi res izpostavo eno zgodbo, ki je cilja načelno v neko nišno zadevo, te zelo zajedno, recimo so nogavice, ker so po nekem afriškem dizajnu, tako taki zelo punki, pa mogoče zelo hipsterski, a in to je zelo, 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 zelo nekako nišno so se vrnili, ne. In isto ta tracker igra je taka zelo znanstvo fantastična, tako in te zombi so in take zadeve, tako da zelo laže, no, pač, da si najmanj publiko, ki je zanimljiva za nas in potrebnim, ker je težje zadovoljiti vse, a ne. To je nekako izpostavljeno, glede vsega in glede mail, in glede omrežji, in glede Kickstarterja, no. No, super, ki si jih tako pomenil to targetiranje, ne, zdaj mi smo se do zdaj pogovarjali samo v Facebooku, pa tudi, jaz mislim, da je tak en generalen vtis je, da je Facebook zdaj nekaj ta giant, ne, na teh social networkih, ampak ni to edino, ne, socialna omrežja, zdaj, recimo Gary Vaynerchuk, on tudi pravi, da se moramo zavedati, da naši kupci, ne, potencijalne stranke so tudi na vseh drugih socialnih omrežjih, ne, recimo Twitter, LinkedIn, pol Pinterest, Instagram, ne, to so zelo zanimiva omrežja, ki pa se mi zdi, da še vedno niso, ali pa ne znamo tam mogoče narediti te konverzije, ne, da bi človeka, recimo, ki imamo z njim neko interakcijo, spremenili v kupca oziroma v našo stranko. A imate vi kakšne izkušnje s temi omrežji oziroma kaj priporočate nekomu, ki mogoče ve, da so njegovi kupci na kakšnem drugem omrežju zelo prisotni, a ste se mogoče pa svojih projektih že na tega kaj lotevali v glavnem, kakšne so vaše izkušnje s temi ostalimi omrežji? Gary je v Ameriki, ne? To je ena pomembna razlika v bistvu Amerika-Slovenija. Mi smo se načeloma tudi že nekaj dotaknili do vseh ostalih socialnih omrežij, od Twittera, Pinteresta, YouTube-a in teh stvari, ampak enostavno pač vidimo, da na teh omrežjih še ni dovolj ljudi. To je pač ena stvar, torej ni dovoljšne količine ljudi, da bi bil output lahko v bistvu večji od inputa. Enostavno se pač preveč matraš, preveč nekih zgodb objavljaš, probaš objavljati, da te ljudje vidijo, nekega reacha, dosega, ogledov, pa enostavno ni. Vsaj to je pač v našem primeru, ki pač ciljamo vsaj na koliko to maso. Zdaj, Twitter znovu seveda biti zanimiv, ampak imamo pač neko nišo, ne. V Twitterju so več ali manj te IT guy,
mi imamo pa čokolado, ki ni to namenjena samo IT-ovcem. Tako da mogoče ne si, mogoče imaš kakšnega naročnika, za katerega je bolj zanimiv ta IT svet, pa je mogoče Twitter tudi primeren. Ampak se pravim, za nas smo že nekaj testirali v tej smeri, ampak v tej fazi za Slovenijo še ni tako zanimivo. Ja, mislim, Andraž je tukaj vse povedano. Ravno ta razlika, ne, pač Amerika, Slovenija. Tukaj enostavno nimamo populacijo, veliko ljudi je na Facebooku, druga socialna mreža enostavno niso razširjena. In kot je lahko rekel, inputi bi bili večji oziroma so večji, kot ti na koncu ven dobiš. Edino, kar mi zasledujemo v naši agenciji, je to, da vedno bolj se tudi v Sloveniji, to bi mogo, lahko začnete več podatka dajati, ne, da sam Instagram vzamete v obzir za vaš brand. Se pravi, tukaj se neka masa ljudi steka, vedno več jih je. Hkrati pa se tudi potrebno zavedati same ciljne skupine. Tukaj prevladujejo še bolj mlajši, kot so na Facebooku. Se pravi, začne se pri nekje 15 letih, pa tam do 25 leta, mogoče že do 30, ja. Tam se pa ustavijo. Drugi je pa res, Pinterest enostavno nima se. Twitter, 20-30 tisoč uporabnikov v Sloveniji, zelo specifična ciljna skupina, še visoko izobraženi ljudje, pravi, če targetirate na take ljudi, ga vzemite v obzir, drugače enostavno pozabite na njega. Bi pa svetoval vsem tistim, ki se pa lotevate mednarodno usmerjenih produktov, da pa izhajate iz tega, da vam je na voljo več socialnih omrežij. Ker tukaj pa je masa in se je smiselno lotiti pa strategijo prilagoditi oziroma narediti za več različnih socialnih omrežij. Če smo samo v Sloveniji, pa bi res priporočil 80%, 90% v Facebooku to mreže, mogoče tudi kot samo socialno mrežo, če ga lahko tja uvršamo, YouTube ni ravno socialno mreže, no? Ampak kot vemo, tretja najbolj obiskana stran na svetu, celotne video vsebine se tam objavljajo, pa tako, kot sem rekel, delno Instagram. Ja, jaz bi tudi samo še spomnil na eno mrežo, ki ga vsi v Sloveniji še posebej malo ignoriramo, to je pa Google Plus. Zdaj, če ne drugega, je zelo, zelo, zelo pomemben in se mi zdi, da se ga zelo preveč zapostavlja, je to, da Google stvari potem na iskalniku daje više, če so dobre na Google Plusu, tako da to imejte zelo, mislim, no, to velja in za Slovenijo in za tujino. Tako da, če ne drugega, začnite si osebno mrežo gor graditi, ker to bo pomagalo, ker tudi potem, če bojo kolegi videli nekaj, pa tam pač lajkar na kovaj, se bo to potem njim više pokazvali in tako dalje. In tudi bo vpliva na, vaš, pač na vašo optimizacijo z Google, no? Tako da ne pozabite Google Plus, pejte gor, pa ni tako slab, no? Tako da priporočam. Ok, zdaj pa recimo en tak praktičen primer, ne, da tudi vreden to tudi iz kakšnega start-upa, recimo, da imamo na voljo nek budžet, ne, za marketing, rečemo 500 evrov, kaj se danes da recimo s 500 evri na Facebooku, ne, temo se vrn zdaj na Facebook, kaj se da s 500 evri recimo narediti na Facebooku, za koliko časa je to, kakšen doseg bi mi mogoče lahko s 500 evri naredili, in tako, kakšen tak generalen nasvet, no, če bi zdaj vi se znajte v obloku, da bi imeli 500 evrov za marketing na Facebooku, kako bi se tega lotili in kaj lahko sploh pričakujemo, če z enim takim zneskom začnemo? Kar se nas tiče, oziroma e-commerce na splošno, mi se če dalje več fokusiramo v bistvu na targetirane Facebook oglase. To so v bistvu te plačljivi Facebook oglasi, ki jih v bistvu vežemo na samo spletno trgovino, kar pomeni, da prikazujemo relevantne, pač to vedno proti narekovaji, ampak recimo, da bolj relevantne oglase vsem uporabnikom. Kaj to konkretno pomeni? To pomeni recimo, da pokažemo drugačen oglas tistemu, ki je recimo že bil na naši strani, drugačen oglas tistemu, ki je recimo že imel kakšen izdelek v košarici, pa ga ni popravil nakupa do konca,
ali pa ne vem, je gledal neko kategorijo, pa potem ni prišel do konca, torej te spodbujamo v bistvu ta zadnji moment nakupa preko oglasov. To predvsem pač v tem e-commerce svetu je če dalje bolj, bom rekel, razširjeno oziroma so če dalje več ljudi odločilo za to. Tudi Facebook je to v bistvu neka nova zadeva, torej povezovanje same spletne trgovine za samimi oglasi in mislim, da če dalje bolj se bo šlo tudi v to smer, tudi drugi. Verjetno pač pri drugih naročnikov, ki delajo neke brand kampanje, za neke brand awareness je zadeva malo drugačna. Mi vedno izhajamo iz tega short term ROI, torej vedno se mora nekako poklopiti input pa output v sorazmerno kratkem času. Ja, če nadaljujem od tukaj naprej, kaj Andraž končal, enostavno pač moramo tudi vedeti, v katerem segmentu se naša stran nahaja. In nekem e-commerce lahko ti direktno ta ROI sprovedeš oziroma neko konverzijo delaš. Tudi mi imamo v portfolju eno spletno trgovino, ki je enostavno, ki se je z vlaganjem na Facebook ki pač povečil promet za ogromno novih kupcev, je ta naročnik dobil enostavno preko oglaševanja od adsov do promocijskih objav na Facebooku. Če pa govorimo o nekih brendih, tako kot imamo mi v našem portfolio CD-Vito, ki je retail usmerjen brand, ki ga potrošniki kupijo na policah v trgovini, ti pa tam predvsem moraš graditi, se povezvati s svojimi oboževalci, voditi dialog, jih aktivirati, mogoče za kakšno zadevo pozvati, pa če smo čist konkretni. Mi ogromno posvečamo časa aktivacije uporabnikov, kar pomeni, da mi poskušamo nekaj lansirati, da dobimo nazaj neko vsebino. In če dam konkreten primer iz tega vidika, enkrat smo objavili sliko nekega lepo narisanega levčka, postavili zraven tudi eno CD-Vito pa ene bombončke in enostavno smo ljudi pozvali, da ni vam treba biti Picasso, Van Gogh, Ivana Kobilca, pač poskušajte narisati po svoje najboljši moči pa mogoče dobite kakšno tako lepo nagrado. In nazaj smo dobili, mislim, da nekje med 40 pa do 50 res ko eni so bili konkretno narisani levčki in iz tega smo naredili celotno galerijo, ki se potem še dodatno viralno širila, dobili smo, spet smo pozvali ljudi, katera slika vam je všeč, in smo dobili v celoti nazaj samo na to galerijo več kot 1500 všečkov in to je potem ta viralnost. Ne? Se pravi, ko nekdo lajka neko vsebino, se tudi lahko njihovim prijateljem pokaže. In tukaj se je iz ene take objave, ko smo mi naprej prvič ljudi pozvali, da se s brendom povezujejo, oni so enostavno 20 do 30 minut svojega časa vložili v to risanje te slike. A ti lahko sploh še dosežeš kakšno boljšo aktivacijo z uporabniki, oziroma da se posvetijo tvojemu brendu. To je taka povezljivost, ki lahko igra samo na dolgi rok, ne? In ti prinaše potem ni konverzija direktna, ampak ti na nek dolgi rok prinaša to povezljivost z blagovno znamko. Potem pa v tej naslednji fazi, tako kot sem rekel, ko se je pa ta vsebina še dodatno razširila preko lajkov, preko šerov in tako naprej. Tako da, to so neke vsebine, ki jim zelo posvečamo pozornost. Če se pa obrnem na tvoje prvotno vprašanje, kaj lahko narediš s 500 evri? Lahko velik, lahko pa manj. Spet odvisno, kako jih uporabiš. Vedno je ta, mi vedno vidimo, da razporedimo nekak budget med dva tipa oglasov oziroma vprašljivih vsebin. Eno so oglasi, ki so tam ob strani, drugo so vprašljive objave, promoted posts, ko ti to svojo vsebino, ki se prikaže, na primer, kaj smo že prej govorili, o 10.000 fanov, samo 1.000 fanov, 2.000 fanov, da še dodatno spodbudiš, da pride do vseh fanov. Zaradi tega, tudi če boš ti na tako enkrat do dvakrat mesečno delovko, pa se vsebina vsem pokaže, se bo tudi algoritem začel, Facebook bo bolj algoritem začel spreminjati tebi vpita.
Dobro, to bi lahko diskutirala, ne, koliko je to, ampak vsem, si hotel že dobiti. Ja, jaz bi mogoče sam še eno, ne, še eno svet, oziroma neko opozorilo pred potencijalno nevarnostjo. Facebook pač ima, če dalje rajš, pač da mi mečemo denar, ne. In kaj je on naredil v bistvu zadnje čase, je ta dvojni način, kako pridobivati cash iz nas, ne. Prva stvar je, da Facebooku pač mi plačujemo za lajke, oziroma za pridobivanje novih fanov, novih všečkov, torej za gradnjo naše baze. Pri tem je pomembno, da če mi ne segmentiramo, oziroma ne targetiramo dovolj naše ciljne publike in postavimo v bistvu glas na tak način, se to bo ne bolj vedel kako in kaj, da dosežemo v bistvu tiste ta prave naše fene, lahko v bistvu s temi oglasi dobimo kar en folk. V bistvu pač ogromno ljudi v bistvu lajka zadeve kar naključno. Še v vsem, če gremo gledati mogoče zvezdnike ali pa neke večje brende, ko je Facebook takrat spremenil algoritem, je, mislim, da bilo, ne vem, 20-30% lažnih lajkov. Kaj Facebook torej dela? On v bistvu pusti, da ti lajkaš čim več Facebook strani, ker v bistvu brendi plačujejo za to stvar. Torej, po eni strani ti na hitro lahko dobiš ogromno število fanov, ki sploh na koncu niso aktivni in sploh se ne povezujejo s tvojo blagovno znamko. To je prva stvar, ki je prvi Facebookov nadeh. Druga zadeva je pa ta aktivacija. Če ti nimaš res ta pravih fanov, oziroma nekih prave ciljne skupine, ki bi sledila tvoje blagovni znamki, lahko za objavo potem spet dodatno plačaš promoted post, spet dodatni evri za doseganje nekih fanov, ki pa sploh niso tvoji fani in ti sploh ne želijo slediti. In mogoče to je treba pač paziti pri Facebooku, da se je treba čim bolj targetirati, pa povezati v bistvu ne toliko zelo samo z nekimi oglasi, ki nagovarjajo like za brezvezno stvar, ampak mogoče res z neko zgodbo, z dobro vsebino, koliko recimo je najspredomeno, ne, torej imaš neko dobro sliko, da ti uporabniki sledijo zaradi tvoje same vsebine, ne pa zato, ker si, ne vem, plačal tist lajk, ne. Paste, no, kaj delate na Facebooku, ker se da narja sprašiti, kole, v trenutku veliko. Jaz bi samo še nekaj dodal, če smem, ker veliko o tem govorimo, o sami zgodbi. To je res ključnega pomena, no. Želel bi pa tukaj to dodati, da je enostavno, vi ko bote delali na zgodbi, a ne, oziroma vedno je potrebno izhajati iz brenda. Kaj vaš brend je? In se, to je pa čist iz marketinškega vidika, a ne. In to ogromno ljudi, oziroma brendov še dela na napačen način. Imajo neko strategijo, imajo nek brend, potem pa delajo na Facebooku ali pa na drugih socialnih omrežjih totalno drugače. Ne, povsod je treba enako zgodbo peljati, ne? In treba izhajati iz vrednot brenda, tiste vrednote, ki držijo, ki so res core tvojega brenda. Če govorimo o vrednotah, to izhaja iz čisto spodnje faze, kar sploh potrošnikom ni vidno. Ampak na koncu pri komunikaciji, pri zgodbi, ki jo ti pelješ, pri dizajnu, celostni grafični podobi, te vrednote pridejo na plan. Preko vsake točke dotika, kot ti, na vsaki stopni, pa če govorimo o socialnem omrežju, če govorimo o nekem oglaševanju, o vaši spletni strani, do tega, ko so ljudje, ne vem, kupijo vaš brend v trgovini. To so vse točke dotika in vi morate konsistentno zgodbo peljati na vsaki od teh točk dotika. In tukaj je ravno ta tudi zgodba zelo pomembna pri samem Facebooku. Vi morate imeti zgodbo, ki bo konsistentna z vsemi temi zadevami. Jaz mislim, da sta bila kar izčrpana, da kakšnih, oziroma se zelo strinjam z večino, kar sta povedala. Bi pa mogoče sam izpostavil, da vse, kar se vlaga v Facebook, sem največ, kar imam izkušenje, je, da je to velikrat pride do tega, da je bolj dolgoročno, potem dobimo nek povrčilo. Ne? Tako da, ponovadi mi, ki se odločamo za določeno znamko, odvisno iščemo bolj branding, pa potem ali bolj prodajo in v primeru prodaje se raje obrnemo na kakšne AdWords in tako dalje, kjer je rezultat lahko direktno nazaj viden, ne? Tako da je tukaj Facebook tako, ne? Bolj branding se mi zanima, da je bolj primeren.
Zdaj pa vaše vprašanje. Ja, jaz mislim, da tukaj z mano sedijo trije ljudje, ki se res poznajo na to, kar, kar so danes govorili, tako da imate zdaj res priložnost, dobro, no, da, da poprašate, kaj vas zanima in tam ne že vidim eno roko, kaj Maja. Ja, živjo. Boštjan, jaz imam pa zato vprašanje, ti razvijaš ETA, ne? Se pravi, ti, ki imaš Facebooke, ne delaš pač tega brandinga, pa community managementa, ampak pač delaš več ali manj te ad-puše. A lahko poveš mečkan več o tem, oziroma ne vem, zakaj se tvoji naročniki odločajo za to, kjer so razlikovani faktori? Ja, zadnje časa se v bistvu, kar se tiče aplikacij, kar spreminja. Zdaj, do zdaj je bilo kar veliko teh nagradnih iger in tako dalje, ampak zdaj z vsemi brandi in agencijami, kakor se pogovarjamo, pravijo, da je to zelo zadnje čase do metanja strani denarja, ker imaš po postojeni zelo veliko teh logilcev, teh nagradnih iger, tako da dobijo zelo veliko fake lajkov in tako dalje. No? Tako da zdaj nekako se bolj usmerja v to, da se nekako dela podpora nekim kampanjam, mogoče s kakšnimi zelo specifičnimi aplikacijami, ki so namenjene zelo, ne vem, mogoče bolj zbiranje nekih ekstra podatkov o njih, mogoče ne toliko lajki, in, ampak bolj potem, da se jih lahko še prek drugih kanalov komunicira z njimi, recimo, da ne dobiš, pa mogoče njihove kakšne dodatne interese, pa to, no. Ampak absolutno je to bolj podpora, kakor nekim mogoče spodnim kampanjam in tako kot pa prav specifično za tiste aplikacije, za lajkov. No. Kaj pa analitiko? Analitiko ti boljšo potegne, kakor pač, če imaš čista vaza? Ja, v bistvu aplikacije lahko vlečejo, lahko damo zadej Google Analytics, ne, tako da imamo lahko neke, mogoče neke statistike dobimo, iz, ki jih na Facebooku mogoče ne moramo, da se poskupira tudi s Facebookovimi statistikami, tako da je mogoče malo bolj podrobno v določenih primerih, ampak tako na stvar kampanje. Zdravo, jaz sem vprašanje, so vse tri. Zdaj me zanima, kako bi se recimo pri lansiranju neke nove blagovne znamke, ki pa je pa pač cilj predvsem tuje trge. Okay. Ali mogoče sem kakšen space specifičen govorimo, kakšna je znamka ali to? Recimo na področju športa. Ok, tako kot sem že prej rekel, ne? Tudi če pripravljate strategijo za Facebook, vedno se osredotočite naprej oziroma se posvetite, kaj so res vrednote tega vašega športnega brenda. In iz tukaj potem izhajate in pač gledate, kako bi vodili preko teh športnih vsebin, a gre to za kaj e-commerce zadevo ali čist branding? Za branding na Facebooku, ja. Ok. Predvsem, če se to začenja, ne, to, kot je že Andraž čist na začetku govoril, enostavno tukaj pri začetni strategiji najbolj dodate na poudarek na awareness. Se pravi, da boste vi sploh seznanili ljudi, zakaj se gre pri vaši zadevi, morda kakšne povratne informacije začeli pridobivati, kot na primer, ne vem, da ta prvi feedback, ne, kako se jim zdijo izdelki, mogoče jih začnete vključevati, ok, razmišljamo še, da bi ta dizajn tega športnega brenda naredil, morda ljudje glasujejo, ne, kjer jim je najboljši. To čist zdaj ne vem natančno, kaj, za kakšno blagovno znamko gre, ampak predvsem ta prva faza nakupnega procesa, ko sploh vi potrošnike seznanjate o vašem brendu. Ne. Ampak kot sem pa rekel, treba izhajati iz vrednot, vrednot brenda. Tudi na Facebooku in to prilagajati preko celotnih kanalov. Se pravi, govorimo o integriranem trženju. Zdaj, tukaj ful je odvisno od veliko od budžeta, zdaj, koliko denarja gre tukaj za nek startup brez sredstev in tako, ampak sigurno bi izpostavil, da začnite s svojo osebno mrežo, pa z mrežo kolegov, ne. Dobite feedback, tako kaj je rekel Mensa, ne. Feedback, kako se jim zdi in tako dalje, ne. A ima to potencijala, so že na začetku lahko kakšni interesi na kupi in tako dalje, ne. In potem na podlagi tega lahko tudi ocenite, a je to tudi ta prav medij, ne. Se pravi, če, a je odziv na tako stvar, ne. Ja, mislim, jaz se strinjam z obema, podarim bi predvsem pač ta good content, ne, torej pač neka dobra zgodba, pa predvsem bolj kvaliteta kot kvantiteta samih vsebin.
Torej, bolj se, ne vem, en mesec prej razglabljati, pa dodelati strategijo, kako bo ena sama objava ali pa en sam video toliko dober, da bo pol šel viralno naprej, kot se pa matrati s posamezno objavo konstantno nekaj plasirati brez namena. No? Tako da pač nek dober content ustvar, ki ga bodo uporabniki razgrabili naprej. Ne? To je nekako v teoriji je to najlepše. Ne? Drugač pa, ja, Net je dal dober primer, recimo to povezljivost v bistvu z blagovno znamko samo. Mi sami smo tudi začeli na ta način z izborom logotipa. Ne? Enostavno se ponavadi v začetku, ko lansiraš blagovno znamko, se soočaš pred kakšnimi izzivi ali pa vprašanji, ali bi bilo boljš tako ali tako. In mi smo dali recimo čist primer, ko smo imeli Facebook stran z, ne vem, 3 ali 4 tisoč lajki in fani. Smo v bistvu dali na izbiro uporabnikom, da oni glasujejo, kater logo naj mi uporabimo. Dejansko smo oblikovalcu dali, da naredi v bistvu ABCD opcijo, plasirali na Facebook in smo dobili ogromno odzivo. Ne? Zato, ker uporabniki, ko imaš neko dobro osebino oziroma vsaj takšno osebino, ki je zanimiva, torej izbor logotipa je za neko blagovno znamko skoraj ključnega pomena, se uporabniki, ki so ti blizu, ti več ali manj kar sledijo. No? Tako da pač dobra zgodba, pa predvsem povezovanje z potencijalnim strankam. Hvala. Za vse tri izkušnje, vse člane vsi poznamo, ne? Glede na obiske, kakšen je bil skupaj strankov. En primer iz Ja, zdaj recimo en primer lahko dam za našo aplikacijo Enostavni računi, ampak je tukaj mogoče zelo tak negativen primer, da je aplikacija namenjena podjetjem, ne? In zdaj, ko smo testno dali na Facebook, ima nekaj pač tisto izpostavljeno objavo, ne? Je bilo zelo veliko nekega feedbacka, pa ogledov, pa klikov na link in tako dalje, ne? Ampak dejanskega potem tisti končen izplen, da bi se pa ljudje dejansko prijavili, bil pa bolj mehen, no? Tako da zelo, je bil ta funnel zelo ozek na koncu. Ne? Tako da, ampak mogoče čist smo pa probali potegati neke pozitivne stvari zadeve in smo saj feedback dobili na splošno potem na naši materiali, na funkcije in tako dalje, no? Ampak uporabnikov pa ne to, kako je bilo željeno. Ja, sej, mogoče smo tukaj že malo menjali, sam Facebooka, ne, pa socialna mreža niso najboljši kanal za direktno generiranje kupcev ali pa pridobivanje nekih, če govorimo o sales funnelu, da res dobimo na konc nek rezultat, neko konverzijo. Ko smo prej govorili, pri spletnih trgovinah to še nekako pride v poštevo, ne. Ampak tukaj ravno za te povezljivosti, ker se to dogaja na spletu, manj spletno trgovino, to pa še v koncept, ne, če malo poenostavim. Ampak pri nekih brandih, ne, ki so pa še druge prisotna, pa enostavno Facebooka ne moramo računati za neko konverzijo, da se bo zgodila. Zapravo Facebook najbolj pride v poštevo v prvi fazi nakupnega procesa, ki je, kako smo prej govorili, sam awareness, oziroma ko ljudje razmišljajo o nakupu, ko se seznanjajo o tvojem brendu, ali pa potem po nakupno vedenje, ko ljudje so že opravili nakup, vejo za vas, ne, in se potem še dodatno aktivirajo. Ali pa te, ki jih je imel že Andraž, ne, kot fene, pa jim je dodatno dal še vsebino in so povezoval z njim. Tukaj bi res še dodatno poudaril, veliko smo že danes govorili, pač Facebook, še ogromno ljudi dela to napako, da gleda na to kot enosmerni komunikacijski kanal, oziroma vsi vejo, da je to dvosmerni komunikacijski kanal, ampak se v bistvu na koncu ne vedejo tako. Glavno je to pač two-way communication, povezovanje s svojimi uporabniki, s svojimi sledilci, njihova aktiviranje in vodenje dialoga. Oni tudi pričakujejo, da sem se malo delil od vprašanja, ne? Ampak oni tudi pričakujejo, da si ti na koncu, da je brand kot neka oseba. Da oni dobijo ta občutek. In mogoče je na svet, komunicirate z njimi, a ne? Ne tako, kada komunicirate v imenu brenda. Pogovarjate se z njimi, kot da na drugi strani stoji neka oseba, ker se bodo enostavno bolj čutili pripadne. Ker lažje se je nekomu pogovarjati, če ti je blizu, a ne? Če je tvoj prijatelj, kot pa da se ti nadaljavo z nekom pogovarjaš.
Ja, mislim, jaz se strinjam z Nilcem, da gaš pa kot odgovor na vprašanje iz veliko testirate. Pač se smo lean startup, tako da A-B testingi, testiraš en način, drug način, tret način, kjer se najbolj prime, ti zdaj greš naprej, optimizacija, te, testiranje je ključ pač na, na internetu. Ja, ja. Pomembno, ti si uporabnikov, Mislim, ne, tudi recimo, ne vem, na primeru izdelčnega portfelja, recimo je ena stvar testiranja, druga stvar testiranja je pa čist, kar se je marketinga in pač nekih oglaševalskih kanalov tiče. Ne. Tukaj je stvar dost, mislim, dost sorazmerne lažje testirati. Ne. Kar se tiče izdelčnega portfelja, lahko na to vpliva ogromno nekih drugih dejavnikov. Kar pa se nekih marketinških kanalov tiče, so pa stvari dosti jasne. Ne? Opremimo pač nekimi tracking parametri, povezljivost pač na spletu je dosti lahka in tukaj v bistvu je stvar testiranja. Ne? Zdaj pa vprašal, kako v bistvu prepoznamo, da je bila neka naša objava dobra? A je to razmerje, ne vem, med vseljeno lajkov pa ričem ali kup ljudi je, da ne vem, jaz bi rekel, odvisno, kaj je cilj oziroma kaj je KPI. Zdaj, če se gre na sam brand awareness, seveda pač to vse, torej, koliko ljudi je dejansko to objavo videlo. Če se gre zdaj, ne vem, na nek short term gledati, definitivno pač to recimo lahko takošna podaja. Bo mogoče rajš rečem takošni lidi, ne? Lahko so to ne vem, takošni izbrani e-maili v naš postopek. Jaz bi rekel, odvisno, kaj so te KPI, zato ker tudi objava je lahko drugačna. Objava je lahko namenjena ali samo, ne vem, nekemu brand awarenessu, samo da se bo širila, lahko pa je konkreten CTA, torej konkreten call to action, konkreten pač klikni to, vpusti email, naredi to in potem je pač KPI točno določen. In to, da je kakšna objava dobra ali slaba, je ponavadi to, pač odvisno od tega, kaj je KPI, katera je določena metrika in potem se tudi objava takšno mora napisati, da, da je primerna tema. Ja, jaz sem stvar testov, sigurno, ne, pa mogoče se lahko poizkušate z, recimo, s podobnim tematskim oziroma podobno orientiranimi objavami, pa recimo v različnih časih in tako dalje, lahko mogoče zase identificirate, kaj je neki uspeh ali pa kaj ni, ne? Tako da glede na to, koliko so, spoh, koliko je publika vaša odzivna, ne? Ker niso vsi isto engaženi, ne? Oziroma mogoče nekdo bo videl pa bo imel nekaj mnenje, pa ne bo spoh upil neki komunicirati ali kakoli, ne? Oziroma čas dneva in tak se to vse pliva, tako da absolutno testi, ne? Testi, veliko testov. Lahko še eno, da vprašanje. Vsak od vas, če lahko pove, kakšen znesek mesečno ali pa v zadnjem mesecu porabi pač za, na socialnih omrežjih za, za oglase. To bo in koliko plačujemo za plačljive oglase. Tako. Mi, jaz težko rečem, ker mi dajemo v bistvu na letni osnovi, lahko recimo povem, recimo povprečje okrog 200 do 300 evrov mesečno plačljivih Facebook oglasov. Ja, mi imamo tudi za, odvisno od brenda, ki ga imamo, ampak nekje za vsako našo, za našega naročnika imamo predviden proračun na mesečni ravni, ki pa se giblje nekje med 50 pa 200 evrov. Ja, mi pa za našo zdaj tako zelo sezonsko, no, zdaj ali ob kakšnih novih featureih in tako dalje, če se kaj doda, da se to malo dobi malo vsega, se recimo da kakšnih 100 evrov noter, recimo 200, odvisno koliko je uspeh, če gre kampanja določena, oziroma če gre določen oglas dober, potem še dodajamo, a ne, če vidimo, da ima uspeh, če pa nima, pa potem ne vem, zaključimo pa 100, pa potem ponavad pri kakšnih sezonskih zadevah še tako, ne, v kakšnih, ne vem, ki so ključne, ker takrat, ko so naši kupci bolj aktivni, potem takrat več vlagamo, drugač pa redno, pa ne oglašujemo to, vsaj za naše produkte, ne. Hvala. Ok, jaz se zahvaljujem vsem, kaj ste danes. Jaz pa še aha. Kar. Zanima me, kaj je bila vaša največja napaka, ne, na vsak na svojem področju, in kaj ste se iz tega naučili? Recimo dve napake na vsak na svojem področju, ne vem, kar se samih napak tiče, težko rečem, pač pri meni vse stvar testiranja, tako da
pri testiranju ne vzameš nobeno stvar kot napako, ne? Vzameš kot del procesa, po katerem se učiš. Tako da, kaj so bile pa kakšne določene stvari, ki bi jih lahko drugače naredili, bi pa mogoče poudaril, da smo se včasih premalo posvetili sami vsebini. Torej, gledali smo preveč na sam doseg, kako bomo v bistvu to vsebino zlansirali, pa kako bomo dejansko dosegali, katere kanale bomo uporabljali, Facebook strani, ker pač lahko se povežeš tudi z drugimi Facebook profili, administratorji drugih Facebook strani, plačljivi Facebook oglasi, kako bomo v bistvu to vsebino skomunicirali naprej. V bistvu smo pa pozabili, kaj ta naša Facebook vsebina sploh je, kaj mi želimo skomunicirati, kaj želimo sporočiti naprej. In to je napaka, ne? Mislim, če dalje več se pač posvečamo vsebini, ampak če bi pogledal za nazaj, pa tudi za naprej, zmanjka nam časa, no? Torej, ta dobra vsebina, tukaj delamo napake. Jaz sem enako želel reči, se pravi, jaz tudi ne bi govoril o napakah, ne? Ampak tudi mi vsako stran, ko začnemo, ne? Tudi mi potrebujemo nekaj časa, da se sploh, da je sploh spoznamo, pa da vidimo, kaj pije vodo pri našem tipu, pri tipu določene strani, kaj najbolj funkcionira. Ne? Se pravi, da tudi mi gremo čez ta učeti se proces in enostavno rabimo tam tudi 2-3 mesece, da sploh spoznamo, kako bi za določen brand najboljši lahko vodil določeno zadevo. Tako da tekom tega procesa delamo te napake, če o napakah govorimo. Ne? Ampak jaz bi tukaj bolj govoril o tem learning procesu, se pravi, da se ti učiš, da priješ do tiste stopnje, da znaš prave vsebine, skomunicirati in se na prav način povezvati s svojimi fani. Ja, jaz bi pa rekel, da po moje, da dostkrat pozabimo mogoče tisto zelo neko tako osnovno zadevo in to je čist pristna navadna komunikacija z uporabniki. No, se mi zdi mogoče malo prečkrat razmišljamo o tem, kaj imamo, kaj lahko vse gor damo, koliko se lahko pohvalimo, koliko lahko damo glas in vsega. V bistvu pa na koncu je samo stvar, da dostkrat pozabimo samo čist komunicirati z uporabniki, ne čist tako, čist tekst, karkoli, ne čist direktno, tako osebno, tako stvari, mogoče. Tako da to se moramo dostkrat malo spomniti nazaj na osnove. Ok, zdaj pa vsa ostala vprašanja, ki pa imate, pa lahko gostom zastavite, zdaj, ko bomo zaključili. Pred koncem bi pa jaz še enkrat, ne, če je kdo mogoče zamudil, na začetku je Maja rekla, da v sodelovanju s financami, ne, pa portalom startup.si se bo začel ta Facebook mentorski program in vse informacije boste dobili na spletni strani, še enkrat startup.si, tako da dajte malo sledice za vse tiste, kar vas zanima. In naslednji startup kafe pa v začetku maja. Hvala.